Dober večer in dobrodošli v Moravški informativni oddaji. Odpadki so postali ključen okoljski problem, ki ga lahko kot posamezniki rešujemo že na vsakodnevni ravni, kot skupnost pa na občinski čistilni akciji, ki je potekala v soboto. Tudi letos so k akciji povabili čistilne ekipe, s katerimi so sodelovali do sedaj in bi se jim radi na tem mestu zahvalili za dolgoletno sodelovanje. Na letošnji akciji je bil podarek na čiščenju odpadkov ob cestah, potokih in sprehajalnih poteh. Občina Moravče je udeležencem čistilne akcije priskrbela rokavice in vreče za odpadke ter zagotovila prevoz vrečk z zbranimi odpadki z dogovorjenih zbirnih mest. Udeleženci so bili presenečeni, koliko smeti ljudje še vedno odvržejo v naravno okolje. Največ je bilo steklenic, pločevink, zdravil, tudi kosov oblačil. Ljudje se še premalo zavedajo, da so sami odgovorni za urejeno in čisto okolje. Z dobrim zgledom pa upajo, da bodo ozavestili še več tistih, ki sedaj brezvestno odvržejo pločevinko, folijo ali papirček skozi okno avtomobila, predvsem ob glavnih prometnicah. Gledališka skupina KD Domovina Osp je v soboto v Kulturnem domu Moravče uprizorila komedijo z naslovom Plešejo z denarjem, ki jo je dramaturško obdelala in zrežirala Edita Frančeškin. Nastala je zelo zabavna, delno v narečje predstavljena uprizoritev oziroma kriminalistična komedija pod naslovom Plešejo z denarjem. Kaj se navadnemu uradniku zgodi, če se v njegovih rokah namesto lastnega kovčka z osebnimi drobnarijami znajde kovček z bajno vsoto denarja. Po precejšnji zmedi, ki nastane najprej v njegovi glavi, nato še v domači hiši, kjer zaradi te nenadne najdbe iz vznemirjenosti in strahu žena seže globoko v kozarec, policajka zahteva podkupnino, izve se tudi za umor domnevnega lastnika kovčka in sliši se usodno ulično streljanje. Vse kot v dobrih komedijah vse zgladi in vsa nastopajoča druščina se strumno odpravi na letalo za polet v daljne, sanjske dežele, lepšemu življenju naproti, brez vsakdanjih skrbi za preživetje. Pod Javoršico je v zadnjem aprilskem tednu sadno drevje že v polnem razcvetu. Spomladansko idilo je zadnje dni zmotilo hrumenje gradbenih strojev. Občina Moravče nadaljuje z aktivnostmi izvedbe protiprašne zaščite makadamskih cest. Asfaltiran je bil 180 metrov dolg odsek javne poti skozi zaselek Volk. Asfalterji so svoje delo uspešno zaključili, dokončno bo cesta urejena z utrditvijo bankin in ureditvijo priključka gozdne vlake. Na ta način je na Volku zaključena faza ureditve javne komunalne infrastrukture, ki vključuje lansko ureditev dostopa do javnega vodovoda in moderniziran odsek dostopne ceste, ki ima na območju zaselka urejeno odvodnjavanje padavinske vode. Občina Moravče v sodelovanju z Zvezo borcev za vrednote NOB Moravče vabi na osrednjo občinsko prireditev ob 27. aprilu, dnevu upora proti okupatorju in v spomin padlim partizanom v gozdu nad Češnjicami. V četrtek ob 16. uri k spomeniku nad Češnjicami pri Moravčah. V programu bodo sodelovali Pihalna godba Moravče, Moški pevski zbor Tine Kos, učenci osnovne šole Jurija Vege, po prireditvi pa bo družabno srečanje. Prisotne bo nagovoril podpredsednik državnega zbora Matjaž Nemec. Pozdravni nagovor bo imel tudi župan Martin Rebolj. Toliko za nocoj iz današnje oddaje. Lepe praznike želim in lahko noč.